če slučajno odpeke ta ne gre god in bo tak, kot je meni prišel, pa nezuno začne iz ljubezni znova. In k ljubezni nas spodbuja tudi srbska pisateljica Ivana Kuzmanović, Tisti ljubezni do sebe. Odkar sem se vzljubila, ljubim je tista knjiga, ki vas bo poskusila naučiti, kako imeti rad sam sebe in posledično lepše in kvalitetneje živeti. Del tega spoznanja pa je tudi sprejeti pretekle odločitve. I tako sam došla do toga da sam imala priličan broj pogrešnih veza. Sada mogu da kažem da to nisu bile pogrešne veze. One su sve bile prave jer su me naterale da toliko puno patim da sam na kraju shvatila da ja ne tražim to što mi treba na pravom mestu. Da sam morala da nađem na kom je to mestu i zaista jedino mesto je unutar sebe. Ko imamo sami sebe radi in smo do sebe iskreni, tudi lažje sprejemamo težave, ki nam tekom življenja pridejo na pot. Naravno da to ne znači da ćemo stalno biti srećni i da ćemo stalno biti zadovoljni. To znači da ćemo mnogo drugačije posmatrati stvari koje se događaju, a koje nam nisu ugodne i prijatne. Ako sam ja bila prava osoba i nisam kalkulisala i nisam igrala igre i nisam se skrivala iza maski, dala sam svoju ljubav onako kako jesam i desi mi se prevara, iznevera ili sve te reči koje upotrebljavamo, ja sam uradila sve što mogu i to je ono što mogu i odgovornost nije na meni. Ako sam ja igrala igre pa pravila supruga ljubomornim, pa onda on pa bila mrgudna, pa ovakva, pa onakva, on jednog dana otišao, ja nisam uradila sve što mogu. Čovjek mora, ako hoće da živi u ljubavi, da živi u istini. A istina znači nemojte igrati igre, nemojte skrivati maske, reci ono što te muči, reci ljubomoran sam, reci plašim se, reci tužan sam, a ne stalno se pravimo da smo u drugačijem nekom stanju i onda posle nam đavo kriv kad taj neko kaže pa ja sam mislio da tebi nije stalo do mene. Jaz zdaj listam še po novi knjigi gospoda Vaska Poliča. Mislim, da ste jo ravno danes predstavljali v Mariboru, ne? Ja, pa v četrtek bom jo predstavil na Kongresnem trgu. In v njej tudi pišete o ljubezni, ne? Tudi o ljubezni, stran po teh ljubezni, partnerskih odnosih, zakonskih odnosih, varanju, Ampak če zdaj nekaj za zaključek... deluzijah, o tem, kaj ženska je, pa kaj sem jaz, ne. Če nekaj za zaključek tega pogovora rečeva o poti ljubezni, ne o stran poti, kaj je ljubezen? Poti ljubezni mora biti zmeraj premočrta, skozi gozdove, skozi reke, okoli zemlje, na ladjah, kjerkoli se. To ljubezen moramo kot praskupnosti kot ogenj vzdrževati ves čas. Najti poti, tudi če ni seks. Jaz se spomnim enega intervjuja z Marlene Dietrich, ki je bila blazno zaljubljena v Hemingwaya in je rekla, midva sva bila največja ljubimca vseh časov, kar se naju tiče, ampak do seksa med nama nikoli ni prišlo. Skratka, treba je najti pot za ljubezen, kakršnokoli že je. Seks je še najmanjši problem, ker seks je veletok. Če ga zagradiš veletok, bo našel rokave, stran poti. In ne se o seksu pogovarjati. Ampak o ljubezni. To je en užitek, ki ga je v vesolju, kakor hočeš, med živalmi ga, kakor hočeš. Ampak to je ena potreba, kot je rekel slavni iz Dunaja, kaj bi že. Dunajčan. Ne, tale, psihiatr. Freud. Je rekel, seks moraš vzeti kot srebanje juhe, kot ena poslastica po kosilu. Pa nič več. Hvala, da ste z nami delili te misli. Kaj bi vi dejali, gospod? Jaz mislim, da je ljubezen zelo pomembna stvar in da je to čisto nekaj drugega, kot sem mu všeč, a mu nisem všeč. Ljubezen je v bistvu tista prava zadeva, ki se med dvema razumnima in razvitima človekoma dogaja in poglablja in je vsak dan globlja in je potem lahko najlepše v tej zadnji fazi življenja. Ampak zato je potreben predpogoj. Imeti izdelan sistem vrednot, oba morata imeti podobno mnenje, podobne karakterje, truditi se vsak dan drugmu dati lepoto dneva, zavedati se, da delite ta del življenja, ki bi ga lahko preživeli sami. Življenje je, pač vemo, kakšna v bistvu borba in džungla in je čudovito imeti eno toplo, razumevajočo roko, ki te spoštuje, ki te ljubi.
mislim, ljubi, ja, ki pozna tvojo dušo, tvoj karakter, ga ceni, ampak mora biti on tudi tak, drugače se ne ujamete na tem nivoju. In je veliko bolj pomembno govoriti o ljubezni, ki je človekovo delo. Simpatija do telesa nekega drugega človeka je nagon in instinkt in veze z možgani nima. Človek pa je možgansko bitje in je treba tle na tem področju vzeti ljubezen kot rezultat tega razumnega dela človeka. In zdaj mi je zelo žal, moramo zaključiti naš pogovor.